Spoštovane gospe in gospodje, dobro dan, lepo pozdravljeni v imenu Evropskega parlamenta v Sloveniji in seveda v mojem imenu. Dobrodošli v novem studiu Evropa, tokrat v Trbovljah, na ta tih deževen dan. Dobro dan vsem, ki ste z nami tukaj in seveda vsem, ki nas spremljate nadaljavo. Naslov naše debate že sam po sebi veliko pove, narejeno v Evropi, od rudarstva do visoke tehnologije. Evropska unija se v primežu različnih kriz, od zdravstvene zaradi epidemije COVID-19 do varnostne zaradi vojne v Ukrajini, sooča z izjemno pomembnimi razvojnimi izzivi. Živimo v času tektonskih premikov, obsežnih paradigmatskih sprememb, lomijo se številni megatrendi in modeli, ki smo jih poznali. Evropska unija želi med drugim zasnovati odločnejšo industrijsko politiko in to v času visokih cen električne energije, geopolitičnih napetosti in premikov, oblikovanja novih globalnih razmerij v času padca poslovnih modelov, ki so temeljili na poceni ruskih energentih in v odvisnosti od dobaviteljev kritičnih surovin, ki so večinoma države z dvomljivo ravnijo človekovih pravic in demokracije. To je le del konteksta, v katerega bomo umestili našo današnjo razpravo, v kateri se bomo pogovarjali o gospodarski, socialni preobrazbi Trbovelj in Zasavja. Ti kraji, ta regija so v bistvu odlično izhodišče za bistvena vprašanja o zelenem prehodu, o iskanju nove identitete in samozavesti nekoč močno industrializiranih in s tem tudi onesnaženih v marsičem devastiranih območij. Preden pa se lotimo debate, pestra druščina je tukaj z mano, pa dovolite, da vam naše današnje sogovornike seveda predstavim. Z nami so dr. Jure Knez, ustanovitelj in predsednik Devesofta, z nami je gospa Marjeta Hribar, oblikovalka nakita iz premoga Kolmi, z nami je evropski poslanec dr. Klemen Grošelj, Renew Europe, z nami je podpredsednik vlade Republike Slovenije in minister za delo gospod Luka Mesec, z nami je evropski poslanec Evropske ljudske stranke, gospod Franc Bogovič. Pozdravljam vodjo predstavništva Evropske komisije v Sloveniji, dr. Jernejo Juk Jerše. Z nami je tudi dr. profesor Robert Dominko z Kemijskega inštituta in pa na koncu še Petra Škarja, pisateljica in podjetnica v okviru podjetniškega pospeševalnika Katapult. Dobrodošli in hvala, da ste se odzvali našemu vabilu. Začeli bi z vami, gospa vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji, da vendarle mi dva nekako postavimo uvodni okvir najine debate. Torej, prosil bi vas, da nam na kratko v bistvu razložite, kako se Evropska unija odziva na kompleksne izzive, ki so pred evropsko industrijo. Ali lahko nekako na kratko postavite ta okvir, orišete temeljne predloge za obnovo evropskega industrijskega in inovacijskega primata. Govorimo o industrijskem načrtu v okviru zelenega dogovora, o evropskem aktu, o kritičnih surovinah, o aktu, o industriji z neto ničelnimi emisijami. Prosim. Hvala lepa. Najprej, če začnem s krizami, ne, kar nekaj jih je bilo in za vsako teh kriz je Evropska unija, jaz bi rekla, kar hitro in mogoče lahko rečem ustrezno reagirala. Imeli smo COVID, imeli smo vojno, ampak kar se tiče pa podnebne krize, tu mi nismo skrenili toliko levo ali desno, ampak vemo, da moramo nekaj narediti. In pač začeli smo z evropskim zelenim dogovorom, potem tako imenovanim Fit for 55 oziroma pripravljeni na 55 z evropskim podnebnim zakonom, pa tudi z 2000 milijardami evrov. Se pravi, vse to smo rekli, moramo narediti. Ampak tudi svet se je na to ustrezno odzval. Amerika, Japonska, Kitajska, Indija, tudi vsi ostali so začeli nekaj delati v to smer, se pravi, in so začeli skrbeti in promovirati te zelene tehnologije. In Evropska unija seveda se strinja, mora svet na to odreagirati, vendar želimo si pravične konkurence. In ko je prišlo do teh različnih iniciativ, je Evropska komisija predlagala tako imenovani evropski industrijski načrt za zeleni dogovor, ki temelji na štirih stebrih. In kaj so? Prvi gre za poenostavljena pravila, drugi gre za boljši dostop do finančnih virov, tretji izjemno pomemben razvoj znanj in spretnosti, četrti pa govori o trgovinskih sporazumih za dostop do kritičnih surovin. In ravno prejšnji mesec sta dva od teh že
aktov, ki ste jih že omenili, prišla na dan tudi in tudi poveste, na kakšen način želimo notranji trg še poglobiti in kaj želimo v prihodnosti Evrope imeti. In čisto na kratko ta dva akta sta akt o neto ničelni industriji, ki želi doseči, da bomo te čiste tehnologije proizvajali v Evropi dosti več kot prej, vsaj 40%, in tale akt tudi pove, kaj so te strateške neto ničelne tehnologije. Govorimo o panelih, baterijah, vetrnih elektrarnah in tako dalje. Tu moramo nekaj narediti, hkrati pa smo predlagali tudi akt o kritičnih surovinah, kjer ne želimo biti odvisni od drugih in želimo to vse proizvajati doma. Hkrati pa govorimo o evropskem notranjem trgu, tale praznuje 30-letnico delovanja in želimo torej, da se Evropa ustrezno odzove, da bomo imeli konkurenčno gospodarstvo za Evropo kot tako, hkrati pa tudi bolj zeleno prihodnost. Tole bi vas še vprašal, iz lokalnih okolij je slišati nekatere pomisleke ali pa očitke, da so evropski razpisi nekako v splošnem, govorimo o evropskih razpisih, predvsem za manjša podjetja, za manjše prijavljalce, veliko administrativno breme, marsikdaj celo prezahtevni, da nekako v teh postopkih, birokratskih ali kakorkoli drugače obupajo. Ne? Kako narediti te razpise, bom rekel user-friendly, bolj uporabnikom prijazne, kaj tu lahko naredi evropska administracija? Jaz bi rekla, tukaj se mi vsega tega zavedamo in tudi, ko smo šli iz same kohezije, ki ima zelo, lahko rečemo, malo bolj birokratske postopke na tako imenovani Next Generation EU oziroma načrt za okrevanje odpornost, ki bazira ne toliko na računu, ki ga moraš dati, ampak na temu, kaj želiš doseči. Seveda tega se zavedamo in to skušamo narediti. Hkrati pa vsakemu tistemu, ki ima dobro produkt, dobro zgodbo, rečem, ja, EU se pravi, da moramo nekaj dobrega tukaj narediti. Zaradi tega, če imaš dobro produkt, se splača investirati nekaj časa, nekaj denarja v to, da tudi prideš do sredstev. In tukaj komisija na nek način je transparentna, ki pove, želimo zeleno prihodnost, želimo pač čiste tehnologije in tu, če imamo tako zgodbo, jaz mislim, da tudi neke investicije v samo razpisno dokumentacijo, mislim, da pride prav. Hvala lepa za zdaj. Bodimo še, bom rekel, politično čisto aktualni. Gospod Grošelj, za vas izziv, torej v Evropski uniji je zelo odmeva obisk francoskega predsednika in predsednice Evropske komisije v Pekingu prejšnji teden. Nekako seveda je francoski predsednik ponovil svoje misli ali pa svoje teze o strateški avtonomiji, kasneje pa je zelo odmeval njegov intervju objavljen v vplivnem bruseljskem mediju Politiko, nekako takole je dejal, ne, ocenil je, da bi Evropska unija morala zmanjšati odvisnost od Združenih držav Amerike. Citiram, paradoksalno bi bilo, če bi v paniki verjeli, da smo le sledilci Združenih držav Amerike. Gospod Grošelj, bo v bistvu ta intervencija francoskega predsednika povzročila po vašem neke resnejše spremembe v transatlantskih odnosih, nekateri govorijo celo o novih razkolih in delitvah v Evropski uniji. Kakšen vpliv bi v bistvu, bom rekel, stališče tako velike države, vele sile lahko imelo na bodoče industrijske, gospodarske odnose in politike? Ja, lepo pozdravljam še moje imeno, no, če sem malce zašalo. To bojo lahko prebrali v prihodnji teden v večeru moje razmišljanje na to temo. Na kratko, ne, zdaj ta izjava je bila zdaj zelo odmevala, zato ker je odprla eno od vprašanj, ki se mogoče malce pozablja v senci Ukrajine. No, tukaj bom malce dopolnil predstavnico Evropske komisije. Trije dokumenti so že zunaj, pomemben del tega je tudi Electricity Market Design, ampak o tem mogoče kasneje malo več. Zdaj, kaj izjava pomeni Macrona? Tisto, kar se je praktično v Evropski uniji zdaj zgodilo na gospodarskem področju. Mi se moramo zavedati, da je vojna v Ukrajini praktično ne samo prekinila, bom rekel, to energetsko povezavo za Rusijo, ki smo imeli in je bila v bistvu v temelju, če gledamo nemške industrijske politike in tudi evropske industrijske politike, je bil pač poceni ruski plin in pa pozabljamo tudi surovine. Zato tudi imamo sedaj na mizi ta Critical Raw Materials Act oziroma zakonodajni predlog o strateških surovinah, ker dejansko Evropska unija si mora zagotoviti dostop do teh surovin. Zdaj, težava tukaj je dvojna. Ne? Macron govori o strateški avtonomiji, ki je že nekaj časa na mizi,
Zdaj težava je v tem, da praktično vse te surovine, ki so ključnega pomena teh 18, katere je komisar Breton navedel skozi tisto svojo rok lestvico, so praktično nekje okoli 70-80% kontrolirane posredno ali neposredno strani Kitajcev oziroma Ljudske republike Kitajske. In torej ni naključje, da je verjetno, zdaj ne vemo točno, kakšna bo vsebina teh pogovorov s Xi Jinpingom, ampak očitno je bilo sporočilo dokaj jasno. Zdaj, tisto, kar mora Evropska unija zagotoviti, v tem trenutku tudi to je vir ključnih težav, je dvoje. Prvo so cene energije, ki so v primerjavi z ameriškimi cenami nekje od 5-10x više v Evropi, kot so v ZDA. Tisto, kar je tudi si zelo pomembno podariti, Evropska unija oziroma evropski energetski trg danes postal tisto, kar je nekoč bil azijski trg, se pravi, zdaj smo mi med najdražjimi, celo dražji kot azijski trg, to je posledica pač prevlade tega tekočinjega zemeljskega plina in seveda strateške surovine in pa treba se zavedati, da imamo v odnosu z Združenimi državami Amerike dve ravni. Ena raven je tako imenovano, bo nekaj varnostno vprašanje, ki ga posebla NATO in je to Severnoatlantsko zavezništvo, ki ima zelo jasne te varnostne dimenzije, hkrati imamo pa mi drugo raven, kjer smo mi kot Evropska unija in ZDA konkurenti, potem zaključeno nam predolg, in tukaj imamo več odprtih vprašanj, tisto, kar tudi prej ni mogoče ni bilo omenjeno, tukaj imamo ta famozni IRA, Inflation Reduction Act, ki zelo pomembno vpliva na to, koliko industrije, zelene tehnologije in teh industrij bo ostalo v Evropski uniji in tukaj smo neposredni konkurenti za Združenimi državami Amerike. Imamo tudi še odprte zelo pomembne carinske spore, ob tem dejstvu, da je Svetovna trgovinska organizacija trenutno tisto ključen del, torej arbitražno sodišče praktično blokirano, ker ni imenovanih sodnikov. Torej, tisto, kar je Macron želel pozdariti, je to, da v bistvu Evropska unija in ta odnosi, ki jih pač svet, ki se oblikuje, je bistveno bolj kompleksen, še zadnji stavek, do sedaj smo bili navajeni, da pač svet oblikujemo predvsem mi Zahod. Zdaj imamo pa velikega igralca na Daljnem vzhodu, ki je zelo uspešen in če pridete, kako danes kitajska diplomacija deluje, praktično zdaj ravno, kar bil sestanek na vrhu med Brazilijo in pa Kitajsko in Brazilija, recimo je ena zelo pomembnih potencialnih virov teh surovin za Evropsko unijo in tu imamo mi malce težav. Tako da to je bilo kar pomembno sporočilo, jaz pa upam, da ne bo to zvodenilo na to točko, da smo pogovarjali samo o tem, kako smo si ugorčeni, ker bomo morali zelo konkretno sprejeti ukrepe. Jaz pa tukaj sem še en komentar dal, ja, komisija je naredila ukrepe, tisto, kar pa ni, smo še odprli vprašanja, pa bo treba odpriti, je bodoča ureditev Evropske unije in institucionalni okvir, ker zdaj tisto, kar zdaj doživljamo, ni več samo notranji trg, ampak bomo rabili to zunanje politično dimenzijo. Mogoče še eno pod vprašanje, vseeno, omenili ste sami, mislite, da bodo evropske subvencije nekako pravočasni in sorazmerno odgovor na Bidenov zakon o zniževanju inflacije, da ni bi prišlo do eksodusa, bom rekel, evropske zelene industrije v Združene države Amerike? Ja, vse tukaj pa to zdaj, sem da navezuje na tisto, kar sem rekel na koncu. Ne. Temeljno vprašanje, izziv niso subvencije, zato ker teh subvencij za 360 milijard dolarjev, ključno je tisto, kar se skriva v drobnem tekstu IRE in to so davčne olajšave. Zdaj tukaj pa imamo mi v Evropi problem, ker Evropska komisija ne more državam predpisati, kakšne davčne olajšave ne dajo, ker nimamo fiskalne unije. In tukaj so zdaj te izzivi. Dva izziva sta, se pravi, prvi je fiskalni, kako bomo to na ravni Evropske unije uredili, da ne bomo imeli notranjega dumpinga na fiskalni ravni. Drugo vprašanje je seveda vprašanje državnih pomoči. Trenutno stanje je takšno, da dejansko ogroža notranji trg. Glejte, 80% vseh subvencij, ki so bile do zdaj dane, odpade na Francijo in Nemčijo. Vseh ostalih 25 držav je dalo 20%. In to zdaj že destabilizira notranji trg. In pa seveda tretje vprašanje je zdaj, kako zagotoviti, da bo, če bomo šli v te davčne olajšave, da bojo države to lahko izvede skozi različne mehanizme in hkrati spet ne ogrožali notranjega trga. Torej, kar nekaj dilem je tukaj in ključno je pri tej IRI, ne, čeprav se zelo poudarja te subvencijski del, predvsem so te davčne olajšave. Ne. In pa še ena raven je pri Američanih, ki jo tudi pozabljamo, in to je, da lahko zvezne države, kar pa, ne, se pravi, mi v Evropi ne moramo dati evropskih davčnih olajšav, lahko jih dajo posamezne države članice, spet vezane na notranji trg in tukaj so neke omejitve, potem imamo še zdaj prihajajoči pakt stabilnosti, je to, da zvezne države lahko še dajo dodatne davčne olajšave za posamezne investitorje. Torej, tu je kar nekaj izzivov, na katere poskušamo s temi zakonodajnimi predlogi reagirati, ampak zaenkrat tisto, kar je na mizi, bo treba še po moje zelo, zelo amandmirati. Hvala lepa, mogoče sem pozabil seveda še bolj naglasiti, zaželene so tudi kakšne
odzivi, komentarji na kakšno izvajanje tukaj ali replike, kakorkoli, samo nekako mi signalizirajte. Da zaključimo še mogoče evropski politični del, gospod Bogovič, še z vami, še za vas en izziv oziroma vprašanje. Evropski parlament je nedavno še zadnjič potrdil odločitev, da bodo leta 2035 novo registrirani samo še avtomobili z ničelnimi izpusti. A Evropska ljudska stranka je bila nekako skoraj da soglasno proti. Ali to pomeni, da Evropska ljudska stranka zeleni prehod vidi drugače, bi ga želela upočasniti, celo zavreti? Ja, hvala za izziv in lep pozdrav. Bom kar to začel, ker ste postavili vprašanje. Nihče ne polemizira o zelenem dogovoru, nihče ne polemizira v smeri, so pa vedno večje vprašanje, ali je hitrost, ki si jo je zadala Evropska unija, tista, ki bo omogočila normalno preživetje tudi evropskega gospodarstva, pa tudi preprečila kakšno energetsko revščino pri ljudeh, če bomo šli prehitro. Kot smo že zdaj slišali, je bistveno se svetovno okolje spreminja zadnja leta, vse od Krima naprej, pa migrantski zgodb, porušila se je neka globalizacijska miselnost iz prejšnjih desetletij in razmerje sil se zelo spreminja. Evropska unija je pred COVID-om, pred ukrajinsko vojno zastavila globalni ta strateški načrt zeleni dogovor, ki je po eni strani odgovor na podnebno krizo, po drugi strani pa tudi iskanje priložnosti za evropsko tehnologijo, ki je predvsem v zelenih industrijah videla svoj izziv. Zgodi se COVID, po COVID-u smo začeli najprej govoriti o strateški suverenosti, ker naenkrat smo spoznali, da bizarno niti mask ne znamo več narediti v Evropi oziroma smo izselili industrijo, da ne govorimo o čem drugem. Hiter smo videli konc COVID-a, ker naenkrat avtomobilska industrija stoji, če ni čipov v Evropi in podobno. Videli smo, da je 80% učinkovin za zdravila na Kitajskem pa v Indiji in tu smo začeli v teh strateških suverenosti. Potem se zgodi vojna v Ukrajini, ki je pa razgalila, da smo pa v Evropi pozabili na osnovne varnosti. Nismo vodili brige niti o vojaški varnosti, zato hočemo, nočemo, smo danes od velikega brata veliko odvisni, kaj se bo dogajalo v Ukrajini. Energetska politika, ki je temeljila na nemški logiki zapiranja nuklearke, 500 milijard investicij v obnovljive vire, se je pokazala kot neučinkovita za gospodarstvo in danes največja evropska država krvavi. In tretja zgodba, tudi na prehranski varnosti, se počasi igramo s to prehransko varnostjo. Zdaj mislim, da je prav, da se zdaj v času, ko je za nami že tudi, ali pa ko smo v času vojne, da razmislimo o tej hitrosti. In ena od stvari je bilo pri avtomobilih. Čem je bila Evropska ljudska stranka nasprotna temu predlogu? Mi smo imeli enostavno z amandmaji, ki nismo uspeli, da se pusti možnost tudi razvoja motorja z notranjim izgorevanjem. Ne vem, bo 10-20% avtomobilov še takrat narejenih na takšen način s temi motorji, sicer se pa pričakuje, da bo to elektrika tista, ki bo pobrala levi delež plus vse ostale. In podobno je, ne vem, recimo, ko je, če lahko sam dodam, pri IRI pa pri pa evropskim dokumentu. Ključna razlika, ki je kolega niste omenila, je to, da v Evropi zakompliciramo za en kup te zakonodaje, v Ameriki je zelo jasno, ne vem, za jedrsko energijo $15 je odpustka na davke gradi. Če je mali reaktori modularni pet po tej poti, spusti se s tehnološko svobodo, tehnološko neutralnost, pri nas pa poskušamo, in tu je tudi ena kritika tudi iz EPP-a, da se enostavno vse zregulira tehnologije. Določamo barve vodika, ne vem, od zelenega do pinki vodika iz nuklearke in podobno. In v tem so ti pogledi različni, ničemer pa ni Evropska ljudska stranka proti temu in mislimo, da poskušamo narediti bolj zmerno zakonodajo. Sam še en stavek, če lahko pri aktu o učinkoviti rabi energije v objektih. Zeleni so procent letne obnove iz 2,5, ki je predlagala objektov, da jih je treba na leto obnoviti, dvigli na 3 ali pa je pobuda, 3% vseh stanovanjskega fonda. Vemo pa vsi, da ni ne denarja, ni ljudi, ki bi to naredili, niti ljudje nimajo tega
niti materialov. Ni. Tu so hitrost tega prehoda. Je na kratko še mogoče tole, ne, oba z poslancem Grošljem ste omenila nekako seveda zagotovitev trajnostne oskrbe s surovinami in kritičnimi materijali. Omenjen je bil tudi predlog komisarja Bretona v rudarjenju na domačem dvorišču, ampak v teh krajih, če kje vedo, kaj pomeni, seveda rudarjenje ima še vedno na nek način umazano podobo. Evropska komisija se na eni strani prizadeva za samo oskrbo, na drugi strani se rudniki seveda zapirajo, postali so družbeno nesprejemljivi. Kaj je sploh rešitev potem tukaj? Ne? V bistvu vrnitev nazaj v preteklost? Ne, gre za to, ta dokument o kritičnih materialih ima tri stebre. Eden je to, da se na kratko, prosim, v Evropi rodarjenje tudi še. Švedi so recimo predlagali, ne vem, v Srbiji imamo tudi litija precej in podobno, se pravi, da se prečeje še kaj je v Evropi in se to izkoristi. Druga zadeva je, da se odpre z trgovinskimi sporazumi dostop do teh materialov v Južnji Ameriki, Afriki, kjer so predvsem Kitajci večina že pokupili, in tretja zadeva krožno gospodarstvo in pa reciklaža obstoječih materialov. Tako da to so te trije ključni, okay, ključni stebri kritika raw materials. Vi ste želeli na kratko, ampak res prosim na kratko, da gremo dalje. Ja, lejte, zdaj tudi v EPP vedo to. Evropska komisija lahko samo skozi normativne akte ureja notranji trg. Tukaj je 27 držav članic in če nimamo normativnih okvirov, mi ne moramo nič pravzaprav narediti in to je ključen izziv, zakaj Evropa neki prepoveduje, Amerika pa ne. Recimo zanimivo, sem povedal, Texas v ZDA, vsi ga si predstavljamo po tistim nadaljevanki Dallas pa dinastija, ne? Naftni Eldorado je dejansko. Pa še po čem trenutno? Ja, Luka Dončić, no, pardon, to sem pozabil. Ampak gledajte, danes to v bistvu postaja na najbolj država, zelo država z največjim deležem obnovljivih virov v ZDA. Zdaj, kar se tiče tega surovin, tukaj sta dva velika izziva. Glede rudarjenja, ta regija to pozna. Tisto, kar je treba poudariti, da komisija zagovarja sodobno napredno rudarjenje. Se pravi, Švedi, če se jaz ne motim, so zadnji rudnik litija celo postavili v Naturi 2000, ampak bi mogel to preveriti, mislim, da je ali pa zelo blizu. Tako da sodobne tehnologije marsikaj omogočajo. Drugo, se pravi, drugi stebel pri krožnem gospodarstvu, zanimivost. Poglejte, Amerika 65% svojega jekla proizvede za uporabo starega jekla, medtem ko v Evropi je ta delež 45%, v Sloveniji sicer 100%. In pa še zadnja zadeva glede trgovinskih sporazumov. Tukaj je treba poudariti, da gre za novo generacijo trgovinskih sporazumov, kar pomeni, da ne vključuje samo to, kar smo imeli do zdaj, da je Rio Tinto kopal po celemu svetu in potem na trg pošiljal poceni surovine, ker to je zdaj konc, to so nas pač Kitajci onemogočili. Tisto, kar imamo zdaj mi idejo, je, da gremo tako imenovano tehnološko delitev, kar pomeni, da bomo tem državam ponudili dostop do nekaterih tehnologij, torej da bo šlo za tehnološka partnerstva. In to je nekaj novega in to je v bistvu pravzaprav edina pot, ki jo imamo. Hvala lepa. Gospa Petra Škarja, dobro dan, nadaljujemo z vami. Ste del podjetniškega pospeševalnika Katapult, ustanoviteljica založbe Petka, predvsem pa ste seveda avtorica tudi več knjižnih uspešnic. Vaša založba temelji na inovativnem, drugačnem poslovnem modelu in ste tudi prejeli zlato priznanje gospodarske zbornice za inovacijo na regionalnem področju in srebrno priznanje na nacionalnem nivoju. Povejte nam, v čem se vaša založba tako bistveno razlikuje od ostalih založb. Na spletni strani pod svojo predstavitvijo omenite, citiram, da ste tečka, ki zavrača knjige, ki niso v skladu z vrednotami založbe. Dajte nam to vašo tečnobo in te vrednote malo predstaviti. Ja, pozdravljeni. Zdaj smo mogoče z tega vidika bolj podjetniškega, ustvarjalnega, lahko kaj podam in sicer jaz obožujem zgodovino, kulturno dediščino in te, ni bi rekla, zelo starinske stare stvari in knjige, tiskane knjige so ene izmed teh ali pa ne bomo imeli premok in take stvari. Verjam pa, da vseeno moramo te zadeve narediti inovativne, času primerne pa tudi malo jih preoblikovati, tudi modele. Tako smo pri založbi razmišljali, oziroma prej bila založba, v Sloveniji je tako, želiš izdati knjigo, imaš dve opcije. Ena je, izdaš samo založbi, samo se investiraš, samo se narediš, samo se dobiš, zdaj to so včasih izgube, 80% so to izgube, ali pa vsi dobički, ali pa greš na založbo. Založba pomeni, ti si spisal, vse bo založba naredila, založba investirala, pa to založba skoraj vse vzela. Avtor dobi nekje 6-10% od prodane knjige. Zdaj oba modela sta taka, da je en zmagovalec, en poraženec ali pa oba poraženca. Mi pa vedno iščemo, a se da spremeniti
staro stvar na moderen način, inovativen način in narediti tako, da so vsi deležniki zmagovalci. Tako nastala založba Petka, ki je po modelu, mi rečemo, skupaj v dobrem in slabem, pol-pol investiramo, pol-pol vsi podelimo, s tem, da celo tist, ki proda, dobi še en delež več. Tako da avtor pri nas dobi do 75% od prodane knjige. Je pa to mogoče, finančno gledno je pa to mogoče narediti samo zaradi tega, ker imamo podporno okolje Katapulta, ki nudi skupne službe, ki te v bistvu razbremeni fiksnih stroškov pa visokih investicij. To je pa nekaj, kar velikrat podjetniki tudi tukaj se ustavijo. Tako da to je naš inovativni poslovni model, osnova nam pa je, da izdajamo zgolj slovenske knjige, zgolj slovenske zgodbe, slovenske avtore, ker smo na neki ravni smo malo zaljubljeni v to okolje, no, ko karkoli obrnemo. Pardon, vrednote? Ja, vrednote smo. Tečka je pa tako, ja. Zdaj, prva stvar, kar je, ne moramo izdajati knjige nekdo, ko če Slovenijo grdo govori, žal. Razen, če ima konstruktivno mnenje in potem poda rešitve. Tako da prvo je, rečemo, mora biti slovensko, pa avtor mora biti znan, se pokazati, stoji za tem besedom. Druga stvar je odgovornost. Zavedati se, da s tem, ko pišemo, ko damo knjigo ven, ko imamo takele razprave, ko imamo seminare, karkoli, vplivamo na ljudi, vplivamo na trg. In ne moramo kratko kar nekaj ven dati, ampak moramo bolj razmisliti odgovorno, kaj bomo zapisali pa dali v knjigo. Ker to je vpliv predvsem na te mlajše generacije. In ena stvar, ki sigurno pa zelo, je zelo ostro merilo, izdajamo zgolj knjige, ki ima nek pozitiven vpliv na trg. Sprav zgolj nekega pritoževanja pa jambranja, kako je nam na svetu hudo, to pri naši založbi ne gre čez. Mora biti neko pozitivno sporočilo, da lahko mi rečemo, ker smo dali to knjigo ven, verjamemo, da smo pa nek pozitiven delček mozaika lepega, prijetnega okolja vseeno stvarali s tem. Povejte mi, kako vi skozi to vašo založniško prizmo vidite lastnosti dobrega podjetnika? Koliko mora imeti v svoj, bom rekel, poslovni model ali pa vrednostni sistem vključeno to zavest tudi o zelenem, o trajnosti, o odgovornosti do okolja, o kateri zadnja leta sploh, bom rekel, pospešeno govorimo, da to ni le modna muha, ampak je na nek način, da ni torej PR in marketing, ampak je dejansko neka zavezanost tem idejam. Tu bi pa govorila iz oči Katapulta, kamor prihaja ogromno poslovnih idej, tudi zelo mladih. In moram reči, da nekaj smo očitno dobro naredili v splošnem, ker ti mladi imajo zelo globoko dobro zavedanje pomembnosti tega zelenega, skrb za naravo, skrb za so ljudi. Večina s poslovnimi idejami pride tako, ja, jaz bi v svetu, kar bilo zadnjič, da bi pomagali, da se manj gozdov izseka v redu, da bi bilo boljše okolje. Večina si želi zelo bogato nagrajevati zaposlene, deliti zaposlenim deleže. Zelo je ta močna socialna nota v mladih. Zdaj, lahko da je, da nisem objektivna, pa da to, kar pride na Katapult, pa da ste v Zasavju tako dobro tudi vzgojili te generacije. Ampak mislim, da ni to samo na Zasavju omejeno, da to zelo močno komponento imajo. Kjer pa se ostal velikrat pri podjetjih je pa ravno to, da to ni dovolj. Če ti hočeš podjetje imeti uspešno, bi po domače rekli, matematika mora štimati. In ti lahko ogromno deliš med zaposlene, ogromno deliš svet skupnosti, če nekaj imaš. Ampak najprej moraš pa znati prodati, najprej moraš ti znati dobiti to kri v podjetje in s presežki potem ti lahko v svetu ogromno pomagaš. Zato jaz globoko občudujem vedno Devesoft, ker najprej so zgradili uspešno podjetje, da sedaj lahko, evo, jaz kot prišlak lahko rečem, delajo revolucijo v Zasavju s Katapultom, mestom akrobatom in vse, kar pride. In mladim je treba kljub tej socialni noti pa tej privrženosti na zeleno, kar imajo zelo močno, vsem povedati, ja, ampak ti v podjetju pa moraš tako narediti, da je prva prodaja, potem da ti podjetje posluje, matematika štima, potem pa ti seveda več kot imaš, podpiramo seveda sistem solastništva, dajmo pomagati ljudem, dajmo okolju, dajmo naravi. Na kratko nam še povejte, rekli ste, da izdajate bolj ali manj dela z nekimi pozitivnimi sporočili. Je torej pri predstavitvah idej to eno izmed ključnih kriterijev, po kateri vi prepoznate dobro idejo, ko vam jo predstavljajo? No, zdaj so dve zadevi. Ena je naša založba, to je zgolj ena ideja znotraj Katapulta. Drugo je pa celoten Katapult, kamor pride ogromno različnih idej. Zdaj, dejstvo pa je, da človek, kakršen je, sej vedno je neke subjektivnosti vmes in da pri enem in pri drugem pazimo te stvari, da so nekako pozitivno naravnane. In bi rekla, da celo okolje Katapulta, Devesofta in to, kar se tukaj gradi,
je naklonjeno temu in da pazimo, da seveda spodbujamo pozitivno miselnost, iščemo rešitve, nove zgodbe, inovativne, pač moramo iti v to smer, da edin to dela presežke, edin to ustvarja neke nove inovacije. Hvala. Gospod Jure Knez, gospa Petra vas je nekako omenila, posebej vas v tem okolju seveda ni treba in tudi širše predstavljati, soustanovitelj, večinski lastnik Devesofta, visokotehnološkega multinacionalnega podjetja, zveneča imena med vašimi strankami, 16 podružnic, več kot 250 zaposlenih. Omenjena je bila seveda, bom rekel, vaša vloga tukaj v Trbovlja, v Zasavju. Povejte mi, vaša odločitev za te kraje je bila spontana ali je v bistvu bila to neka vaša, ne vem, odgovornost ali pa neka zaveza, da želite potencial pripeljati nazaj v kraje, ki so preživeli kar nekaj težkih in nesrečnih obdobij v bistvu v svoji zgodovini? Ja, tako je. Ne. Obstajata dva načina, kako najdeš Zasavje. Ne. Prvi način je, da si tukaj rojen. Ne. Ta drug način je pa, da najdeš fanta ali dekle, ki te prepriča, da so to najlepši kraji na svetu. Ne. Tako da dejansko smo mi resnično šli iz naše zgodovine skozi kar precej težkih časov, okolje je bilo zelo uničeno, bila je težka industrija, zelo dobro znamo ceniti, kaj pomeni zeleni prehod, tudi Evropska unija je naredila veliko dobrega v tem, da so te naše kraje zdaj postali resnično lepi za življenje. Je pa na drugi strani potrebno tudi povedati, ne, če se recimo dotakne malo energetike, ne, da moramo pa skrbeti za to, da bo naše okolje še vedno konkurenčno. Ne. Tako je bilo že prej rečeno, ne, zdaj je v Evropi je električna energija 5-10x dražja, zdaj pa če pogledamo ta proizvodni del, je povprečna cena energije, ki jo proizvedemo v Sloveniji, je okoli 60 evrov na megavatno uro. In potem, če pogledaš vse tiste stvari, ki so dodane k tem, je res noro, da v teh časih, ko trpimo, zaradi tega, ker smo odvisni od plina, da so pa emisijski kuponi recimo dražji kot 80 evrov na megavat. Ne. In to nam povzroči takšno krizo, zaradi česa se mora država zadolževati, zaradi česa imamo luknjo v proračunu, namesto da bi na ravni Evropske unije to enostavno rešili, ker če je Evropska unija recimo neka struktura, ki je po svoji naravi počasna, ki počasi reagira, prej smo bili tudi, smo zelo veliko delali tudi na tem, da smo tiste maske, ki jih ne znamo več proizvajati, da smo nekje dobili, pa sami šivali, pa tako naprej, ne. Ampak se je treba zavedati, da moramo biti konkurenčni v svetu, ne, in tudi Evropska unija mora najti načine, kako takšne krize, kot je trenutna, veliko bolje in bolj učinkovito reševati zato, da bomo lahko na tem področju še živeli in uspešno delali naprej. Veste, kaj mi še povejte, ste bili predsednik, zdaj ste pa podpredsednik kluba slovenskih podjetnikov, ste tudi eden izmed tistih, bom rekel, gospodarstvenikov, ki mu ni težko stopiti v javni prostor, povedati svoje mnenje, nekako zagovarjati svoje stališče. In ena izmed vaših zanimivih tez je bila tudi teza o preoblikovanju zavoda za zaposlovanje, ki bi naj postal središče nekih idej, poslovnih priložnosti. Glede na trenutne razmere, bom rekel, na trgu dela, ki zahteva, išče nove profile, bom rekel, ki veliko je tudi pomankanje neke ustrezne delovne sile, torej bo trg dela eden izmed temeljnih izzivov vsake družbe, ne, mogoče, da razvijete malo to vašo idejo še tukaj, v tem okolju, kaj bi vi tukaj storili? Ja, ne, tako da kot človek tuh, tako bi lahko v življeji počel, ne, pa če ne bi delal merilne inštrumente, ne, pa bi želel do konca življenja jih delati, ker delo s temi strankami je res navduhujoče, da vidiš vse te nove električne vozila, samovzeča vozila, rakete in tako naprej, tako da jaz bom ostal v tem, ampak če bi si izbral eno področje, rečemo tem javne uprave, bilo bo za mene zavod za zaposlovanje, je the best. Ne? Minister gleda, posluša. Iz tega se narediti res dobra firma. Imaš ogromno ljudi, ki dejansko so zdaj nekako spodbujeni k tem, da ležijo doma in nič ne delajo. Ne? Na drugi strani pa je to zdaj manjša masa, v preteklosti je bila večja masa ljudi, ki dejansko tvorijo nek potencial. Ne? In tudi v času COVID-a, recimo, ko je bilo čakanje na delo, skrajšan delovni čas, je bila zmeraj moja ideja, te ljudje treba zaposliti. Veliko stvari je, ki se lahko zgodijo, ki
kvaliteto življenja, recimo starejšim, izboljšajo otrokom in tako naprej, ampak tega enostavno ne znamo izkoristiti. Ena taka, recimo čist ideja je, da bi omogočali mehkejši prehod v zaposlitev. Zdaj recimo, če je nekdo na zavodu, pa prejema nadomestila, pa reče, zdaj grem pa recimo razvijati svojo poslovno idejo, mora že takoj začeti plačevati prispevke in davke in danes so se pogovarjali, oziroma, ne vem, je bil z naše strani podan predlog, da bi omogočili mehkejši prehod v samo zaposlitev, da bi te nadomestila se manjšala, ko bi se prihodki nekoga večali. Hvala lepa, minister. Želeli smo vas sicer prihraniti za na konec, ne? Ampak verjetno tukaj ne morete ostati brez nekega odgovora na ta izziv ali pa razmislek gospoda Kneza. Okay, se pravi, odgovorim sam na ta izziv, pa počakamo. Najprej kar na tega, potem pa bova šla še do drugih vprašanj. Ok. Sej najprej bi rekel, da pravilno bi bilo, da bi bil jaz na koncu, ker vem, da je izhodiščno vprašanje, kakšno strategijo pač ima vlada do reševanja razvojnega vprašanja Zasavja. Jaz sem tukaj strog pristaš, če lahko si kar iz tele evropske debate pač povlečem nit, temu, čemu Evropska unija reče subsidiarnost. Se pravi, pač probleme je treba reševati na najnižjih možnih ravneh. Ne vem, na levi bi temu rekli pač od spodaj na zgor, na desni bi rekli pač, da je treba pač dati avtonomijo lokalnim skupnostim. Ampak hočem nekaj drugega povedati. Če mene vprašate, ne, kako lahko jaz pomagam, kaj jaz vem, ali Davisoftu ali pa Petri Škarja, moram najprej slišati njihove zgodbe. Moram najprej razumeti, s čim se ona dva ukvarjata, kje imata probleme in potem lahko začnemo iskati skupne točke. In mislim, da je problem tistih politik ali pa politikov, ki mislijo, da imajo pač neke pavšalne odgovore za vse in temu se moramo izogibati. Mi moramo odgovornost in pristojnost in avtonomijo potiskati na čim nižje možne ravni in potem lahko nastanejo katapulti, ki jih lahko in lahko skupaj razmišljamo, kako bomo slikali boljšo prihodnost. Morajo pa ljudje sami imeti ta pogon, ta motor, da lahko to naprej vlečejo. Ne more namesto njih tega narediti država. To je mogoče prva stvar, ki bi rad povedal. Druga, ko me sprašujete o zavodu za poslovanje, tukaj bi rekel, da treba vse en malo z zrnom soli gledati na te zadeve. Če pogledamo, tukaj imam podatke za trboveljsko brezposelnost, od 1550 brezposelnih, ki so tukaj registriranih, je 807 dolgotrajno brezposelnih in skoraj 600 starejših od 50 let. Se pravi, govorimo o ljudeh, ki so težko zaposljivi. Marsikdo pač ni, ga je težko prekvalificirati, ne, v teh letih, kaj je svem iz rudarja v inženirja v Davisoftu. In marsikdo ima tudi zraven že kakšna pač pridružena bolezenska stanja, tako da niso stvari toliko enostavne na zavodu za poslovanje. Vseeno bi pa to rekel, da zavod za poslovanje svoje delo upravlja zelo dobro. Mi imamo trenutno zgodovinsko nizke ravni brezposelnosti, ne glede pač na krizo, ki je po svetu, celo obratno, ne, kadra nam manjka. Sem sam kot minister lahko rečem, da smo recimo prvič v situaciji, da mi ne moramo namestiti ljudi v dom za starejše, ne zato, ker ne bi imeli postelj, ampak zato, ker nimamo kadra. Pravi, naš trg dela je prazen, ne, zato se pogovarjamo o tem, kako bomo trenutno olajšali zaposlovanje tujcev. Druga stvar, ki jo zelo pozdravljam na zavodu za poslovanje, pa je, oni so razvili kompetenčno platformo, kar pomeni, pa zdaj bomo se tudi zmenili z njimi, da bodo začeli izdajati študentske napotnice. Hočem se malo navezati na ta mehek prehod. Se pravi, ko bo študent delal preko zavoda za poslovanje na študentsko napotnico, se bo tam beležilo pač, kaj on zna, ki je delal, kakšne izkušnje ima, česa se je pri svojem delu priučil. In na ta način bo lahko on bistveno mehkeje in lažje pač prešel v redno zaposlitev, kot z nekim tem preskokom, ki ga zdaj delamo prek študentskega servisa,
kjer potem pač delodajalec pač gleda diplomo oziroma če mogoče ima kakšno to neformalno knjižico, kjer mu popisujemo kompetence. Tukaj se bo zdaj to vse na enem mestu beležilo in naš namen je spodbujati, da lahko mladi čim hitreje in čim mehkeje pač prehajajo v redne zaposlitve. Gospod minister, še tole v tem krogu mogoče. Menite, da sta se recimo zaradi uspehov ravno DVSofta, Katapulta in podobnih zgodb, neka vizija, miselnost in pa samozavest Trbovlja, Zasavja bistveno spremenila in dvignila na višjo raven v širšem pomenu? To vam lahko tudi iz prve roke potrdim. Ne. Jaz sem tukaj Zasavje začel spoznavati 2013-2014, ko sem kandidiral prvič na volitvah in bil v prvem mandatu trboveljski poslanc. To so bili časi, ko se je zapiral rudnik, to so bili časi, ko se je štrajkalo tam dol pred Tetom, pač proti zapiranju in jaz se spomnim panike, ki je bila takrat v kraju in pa predvsem tega strahu negotovosti, ne, kaj bo s Trbovljami kot takimi ali pa Zasavjem kot takim. Finance, časnik so takrat pisale, da Trbovlje postaja evropska Grčija, to je bil to čas grške krize. Zdaj mislim, da vsak, ki v Sloveniji pomisli na Trbovlje, nima pred sabo več podobe evropske Grčije, ampak ima pred sabo podobe, ki jih slikajo DVSoft, Katapult in to je podoba prihodnosti. Minister, hvala za zdaj. Gospa Marjeta Hribar, premogu ste dali nekako povsem nov status, novo vlogo. Ste ustvarjalka uspešne linije Nakita Kolmi, ki je v bistvu na svoji prepoznavnosti v zadnjih letih pridobil tako doma kot v tujini. Naj naštejem le nekaj uspehov. Vaše izdelke so prejeli nominiranci Oskarjev, Gremijo, nosijo jih nekateri najuspešnejši slovenski športniki. Izdelali ste medalje za lansko letno evropsko prvenstvo ženskega rokometa. V začetku aprila ste v Nacionalnem muzeju znanosti in tehnologije v Milanu prejeli mednarodno nagrado Leonarda da Vincija, da ne naštevam naprej. Skratka, zelo uspešna zgodba. Vi nam pa zato nekako vseeno pojasnite začetek te zgodbe. Ne? Kako ste v bistvu premog, ki ga nekako vsi povezujemo z nekimi drugimi, imamo neke druge asociacije, prepoznali kot surovino za nakit. Kako je v bistvu zgledalo to na začetku, ta ustvarjalni proces ali pa ta klik, ki je bil verjetno potreben pri vas za to? Ja, v bistvu stvar je o tem. Jaz sem pač oblikovalec po duši, teolog po izobrazbi, to pomeni, da v bistvu zelo rada gledam in poslušam človeške zgodbe, po drugi strani sem pa odrasla v Zasavju. Ne? To pomeni, da jaz sem dejansko celotno svoje življenje spremljala celoten proces zapiranja rudnikov, zgodb o rudarjih. In vse to skupaj se nekako povezuje do tega, da ko gledaš vso to zgodbo, jo nekako poskuša vsak oblikovalec zapakirati v neko svojo obliko. Ne? In ta moja oblika je bil pač nakit iz premoga. Hitro, enostavno, dokaj prodajen sistem, glede na to, da pač sem tudi sama podjetnica, kar pač pomeni, da je treba pod prvo imeti računico, a ne? Da je treba biti podjetnik in kot mikropodjetje nekako tudi uspešno to vse skupaj stršiti. Po drugi strani pa recimo sam premog. Mi smo že takoj od začetka štartali iz tega, da v bistvu to ni le mali predmet, ampak za tem stoji zgodba. Zgodba ne stoji samo o tem, kako se je iz rudarske dediščine razvil nakit, ampak zgodba temelji že iz časa, predavnimi časi, a ne, kar recimo, kako je premog sploh nastal in da je to 10 milijonov let stara kamenina in tako dalje. Po drugi strani pa smo vzpostavili kar ene par različnih študij, ki so se formirale na ta način, da so v bistvu recimo doktor Kristina Pranič in pa doktor Magdalena Grmek sta naredili laborat o tem, kako lahko z drobnimi predmeti na zelo soft, zelo na mehek način ti celotni regiji pripomoreš k temu, da naredi nek prestop. Kajti v bistvu prišli smo do tega, ne, da če pogledamo malega človeka v Zasavju, v zapiranju rudnika, kako močno je to vplivalo na njega in kako se je vsem skupaj dejansko porušil svet, kot je bilo že rečeno danes, ne? Je bil ta premog del njegove lastne identitete.
In ko se je ta premog kar naenkrat začel predstavljati kot grd, kot umazan, je v bistvu na ta osnovni način so tudi vsi ljudje, njihova identiteta je bila umazana. In te preteklosti niso mogli več predstavljati kot ponos, kot nekaj tacka, ker dejansko lahko stopaš sploh v prihodnji dan s samozavestjo. In na ta način recimo smo poskušali na nek zelo enostaven, mehek način predstaviti nov proizvod oziroma nekako nov list v prihodnosti premoga, seveda prek oblikovalskega načina in po drugi strani s tem dodati tudi tisto neko dušno vrednoto, ker recimo jo mali človek recimo potrebuje zato, da lahko stopi naprej. In ko smo začeli raziskovati to, v bistvu ponavadi se ta del človeške duše v bistvu ne predstavlja, ne, in se jo ne ovrednoti kot tako, pri vseh mogočih projektih in pri vseh mogočih recimo razpisih in tako dalje. Medtem pa recimo točno ta del je zelo pomemben, zato da so ljudje recimo pripravljeni se spet opolnomočiti in spet dejansko spet sodelovati v razpisih, v odpiranju se za prihodnost in se sploh odpirati tudi ostalemu delu sveta in s tem se omogočiti sami sebi recimo nek prehod v novo, zeleno oziroma v neko produktivno prihodnost, ki jo lahko potem stopimo naprej. Ne? Kako pomembno je po vašem neko identiteto, o kateri ste govorili, torej neko dediščino, ne, s katero se mogoče kraji niso več na neki točki tako uspešno ali pa tako dobro, tako ponosno identificirali, nekako vpet v poslovni model, ki pije vodo, ki bo uspešen, ki pelje naprej. Ne? Kako je vam to uspelo, recimo, s čem ste se soočali pri tem? A veste, da v bistvu najboljši model so zelo preproste besede. In moje, ponavadi sosedova trava najbolj zelena, no pri meni recimo ta prvič, ko sem stopila na trg z nakitom iz premoga, so me lokalni veljaki, vsi so me pogledali, ja, to je pa to. Zakaj? Ker so vsi razumeli, da je njihov tisti del, ki je bil zavrnjen do takrat, lahko stopil naprej in s tem bojo tudi oni, recimo, ga lahko malenkost drugače vrednotili. In vpet to vse skupaj, ja, povezati je treba veliko stvari v eno zelo preprosto rdečo nito. Ne? In nekako jo širimo, jo vrednotimo, v bistvu zdaj le po parih letih oziroma po 6, 7, 8 letih, celotne te zgodbe, ki se vrti, ki se širi po svetu, ki jo delimo recimo ravno to, ta svetovna nagrada Leonarda da Vincija, zdaj gremo recimo po nagrado v Benetke Pegas in tako dalje, vse te stvari so tiste, ki širijo zgodbo. In moramo vedeti, da recimo Zasavje ni edino, kjer so ljudje po takšni situaciji, zelo močnem krču, ki jo je zelo težko ovrednotiti, ubesedati in po drugi strani potem tudi razrešiti. Ne? In no, ta mehki način recimo je lahko, kot vidimo, dokaj uspešen oziroma potrebujemo več takih mehkih načinov, da lahko od odspodi na vrh potem stvari tudi razrešujemo. Ne. Tako da zdaj se dela dejansko študija tudi tem, kaj se je zgodilo oziroma kako je recimo Zasavje v tem času vse tudi že odprlo oziroma začelo dihati. In recimo katapult in recimo taka podjetja dejansko dajo pa vizijo za prihodnost, kako lahko ljudje potem stopijo korak naprej. Hvala. Vizija za prihodnost, z njo se zagotovo ukvarja tudi Kemijski inštitut, profesor Dominko, pri vas smo. V Zasavju bo v naslednjih letih zaživel center za razvoj, demonstracije in usposabljanje za brezogljične tehnologije. Zveni zapleteno ali ne? Povejte nam malo o tem centru, kdaj bo nastal, kje bo v bistvu vzpostavljen, kaj so cilji, v bistvu glavni namen tega načrtovanega centra, mogoče da za neko, bom rekel, globalno razlago te zgodbe. Mislim, da je to samo zapleteno za nas, ki smo navajeni fosilni goriv. Ne? Za mladino je to čisto enostavno, to je v bistvu njihova prihodnost in v tem stilu tudi razmišljamo. Praktično, če gledam mojo skupino na Kemijskem inštitutu 30 nadobudežev iz celotnega sveta, dela na tehnologijah, ki bodo omogočile zeleni prehod. In seveda vedno se ustaviti pri teh bazičnih raziskavah in nekako zadnjih 5 let sem se že ukvarjal s to idejo, kako narediti naprej,
kaj narediti in kaj ponuditi tudi lokalnemu okolju, da bistvo lahko imajo nekaj od tega, ne da bojo imeli bistvo neki mogoče Američani, Kitajci, ki smo danes dosti o njih govorili. No in tukaj potem pa pride do tega, da je prišla priložnost v Zasavje, lokalna skupnost je to podprla, hvala Bogu je tudi politika to razumela in označila kot strateško priložnost za Slovenijo. In kaj bo ponujal center? Center se bo ukvarjal s tehnologijami, ki bodo krojile našo prihodnost. Omenili ste baterije, kjer je moje osnovno področje, vodik. Tukaj govorimo samo bolj kot ne o zelenem vodiku, ne bomo šli v rjavi, pinki in sivi vodik. Se pravi, kako pridobivati vodik, kako ga umestiti v določene procese, kje so tisti procesi, kjer je uporaben, kje so procesi, kjer ni uporaben. Zajemanje CO2 iz ozračja in v bistvu delanje sintetičnih goriv, tako da bomo lahko imeli še določeno mobilnost še vedno. To so vse te v bistvu, vse usmeritve, ki jih vidimo in te usmeritve gredo, ne gredo več na ravni kemijskega inštituta, kjer je naša osnova bazične raziskave, gredo v bistvu delajo most med inštitutom, med akademijo in industrijo. Oprema, ki bo na voljo, bo ravno ta most, kjer bo lahko industrija pograbila svoje priložnosti in tukaj jaz imam, mislim, glede na popraševanje, trenutno popraševanje je bo priložnosti ogromno. Upam si pa trditi, da bodo tudi mnogo kateri mlad človek ostal v Zasavju in pograbil to priložnost. Zveni odlično. Povejte, kaj vidite, kakšne temeljne prednosti bo center prinesel v bistvu regiji Zasavju? Predvsem je to oprema, ki je ni. Oprema, ki je v recimo tudi širšem okolju ni. Recimo prva takšna oprema je v Minhnu in ta je v lasti BMW-ja. Recimo v Torino še nima takšne opreme. Zagrebčani oziroma Hrvati Rimac bi z veseljem imel takšno opremo okrog sebe. Ne? To je oprema, ki v tem srednjeevropskem prostoru je ni in je lahko v bistvu neka poslovna priložnost za vsa podjetja. Vemo, imamo zgodbo Pipistrela, ki je bil zelo dobro, mislim pač eno izmed boljših podjetij. Imamo zgodbo, recimo, mogoče malo kdo pozna, da je Beneška laguna opremljena s pomočjo slovenskega podjetja. Imamo v Sloveniji kar nekaj podjetij, okoli nekaj podjetij, verjamem pa, da bo tudi nova zrasla. Še mogoče, če bi samo lahko dodal, izobraževanje pa tisto, ki je ključno. Ki je ključno, da ne bomo potem imeli ljudi na zavod, ampak da bomo jih izobrazili, že v takoj začetku navdušili za te tehnologije in bomo v bistvu jih lahko opremili s dovolj dobrim tehničnim znanjem. To mi še povejte, profesor, po podatkih Statističnega urada Slovenija v raziskovalno in inovacijsko dejavnost vlaga trikrat manj sredstev na prebivalca kot druge vodilne države inovatorke v Evropski uniji. Ali vas torej znanstvenike politika ne sliši ali kaj se dogaja po vašem? Moram reči, da v zadnjem letu se stvari izboljšujejo, gredo na bolje. V bistvu že prišel je zakon o raziskovalni dejavnosti, ki bo približal ta odstotek na eno odstotno točko BDP-ja, kar je v bistvu pomeni kar dober priliv sredstev v znanost. Tukaj bi pa v bistvu lahko tudi omenil, da denar je nekaj. Ne? Drugo so pa pogoji raziskovanja. Pogoji raziskovanja so pa, mi moramo vedeti, da raziskovalci smo v bistvu na svetovnem nivoju si konkuriramo, ne konkuriramo si na domačem nivoju. Torej, mi moramo imeti v bistvu enake pogoje, kot imajo drugi raziskovalci po svetu, kar pomeni, da se moramo tudi v bistvu nekako imeti plačno, recimo, če gledamo samo Evropsko unijo, ne, delaš na evropskem projektu, ampak imaš totalna plačna nesorazmerja in kako se daj pritegniti nekoga dobrega iz tretje države, da bo prišel delati v Slovenijo, ne bo šel delati v Nemčijo, kjer je plača trikrat večja. To so v bistvu tisti, kar nas zelo bolj tre kot raziskovalce, kot neke finance. Evropska komisija ponuja ogromne možnosti in tisti, ki smo dobri, v bistvu delamo večinoma z denarjem, ki prihaja iz Evropske komisije, ne z nacionalnim denarjem. Hvala lepa, vrnemo se še zdaj k ministru, gospodu Mescu. Gospod poslanec, tako je, samo vendar le zaključimo. Zaključimo zdaj mogoče ta krog. Ne, za tem, kar sva nekako že prej načela, torej Zasavska regija je evropska premogovna regija, ki je seveda upravičena do sredstev sklada za pravični prehod, ki je nov finančni instrument v okviru evropske kohezijske politike. Tukaj bi bilo mogoče zbranem občinstvu tukaj in pa seveda, ki nas spremlja nadaljavo, dobro razložiti v bistvu kakšne ukrepe za prestrukturiranje zasavskega gospodarstva. Načrtuje so nekako predvideni v okviru vladnih načrtov v tem trenutku. Thank you.
Ja, hvala lepa. Res je, zdaj Evropska unija je odprla ta nov finančni instrument, ki se imenuje Sklad za pravični prehod in Slovenija tukaj pripravila dva temeljna dokumenta. To sta območna načrta za pravični prehod za vsako posamezno regijo, ki sta pa dve, Šaleška dolina in Zasavje. Za več informacij bo moral vprašati Ministrstvo za gospodarstvo, ker oni so tukaj nosilni, pač kakšne politike bodo oblikovali. Kar se tiče našega dela, se pravi Ministrstvo za delo, pa govorimo predvsem o tem, da bomo ta sredstva uporabljali za to temo, ki smo jo prej načeli, se pravi prekvalifikacije zaposlenih, ki so nekoč pač bili povezani s premogovniško industrijo v industrije prihodnosti, ki mislim, da smo jih tudi precej dobro delali, tako da bom tukaj naredil piko. Gospod poslanec, evo, izvolite za mogoče dva komentarja. Kratko intervencijo. ETS bi seveda ukinali, mislim, suspendirali in to je možno. Tisto, kar države, članice, niti komisije niso bile prepričane, pa je to, kakšen bi bil učinek na trgovinske sporazume, ker ETS je v trgovinskih sporazumih. In ali bi bili učinki bolj negativni ali pozitivni, zato so se države na koncu članice na svetu odločile za subvencijske mehanizme. To je pač ena razlaga, sem to, da povem. Kar se tiče pa sklad za pravični prehod, bom pa tukaj rekel tako, to je v bistvu skupen uspeh in Francije in vseh nas evropskih poslancev iz Slovenije, to je bila težka borba, da je ta denar prišel v Slovenijo, ker po prvotnih kriterijih bi bil denarja upravičeno pravzaprav samo Šaleška dolina, in tukaj smo uspeli zlobirati, torej da slovenski poslanci smo le nekaj naredili in teh 75 skupaj tako, kljub temu, da smo različnih političnih strank, teh 75 milijonov je zdaj v bistvu velika priložnost za regijo, tako da zdaj v bistvu na regiji pa je, kako bo ta denar zdaj porabila na koncu. Ne? V bistvu, to je prvi primer, pravzaprav še to treba podariti, kjer je pravzaprav denar iz Evrope usmerjen točno konkretno v dve regije v Sloveniji oziroma sicer tudi širše v Evropski uniji, tako da to je ena velika, velika priložnost, ki jo zdaj lahko, pri kateri pa lahko imajo regije ključno besedo. In zdaj ta denar, nekaterim je mogoče to malo ali pa veliko, ampak ta denar zdaj strogo namenjen za te dve slovenske regije. Gospod Bogovič, želeli ste na kratko? Tu bi dodal, da je 75 milijonov, 74, ki jih je alociranih na Zasavje, zelo lep denar, ki primerjalno gledano iz preteklosti, ko smo imeli zakon o zapiranju rudnikov, okoljska komponenta, socialna, razvojna, bo predvsem Zasavjo moč usmeriti v to razvojno, ker so one prve dve že več ali manj podelani, kar se okolje tiče, pa aktualnih rudarjev. Neko izkušnjo imam iz našega posavskega konca, kjer smo zapirali rudnik na Senovem, ne? In moram reči, da to mi je všeč, kar se nas to slišal in tudi spremljam, da je ta miselnost, da se treba pogledati v neko novo perspektivo, pa z nekaj drugo ločijo na to super in recimo, ne vem, naš konc, bom rekel, čez posavski, mi smo v energetiki videli že kar nekaj let nazaj neke priložnosti in zdaj, če tu simbolen naslov od premoga do visokih tehnologij, smo se mi rad pošali, da smo iz senovškega kolna prišli do jedrske in vse, kar je vmes, od hidroelektrarn do fakultete za energetiko, do enega grozda podjetij, ki se okoli energetike vrti. Ne. In tu jaz mislim, da je ključno, imate odlična jedra, ki se razume in to, kar ste tudi povedali lepo, da vlagajo v okolje in v enem pogovoru predtem smo rekli, mogoče super poiskati, kaj je tu dobrega, pa mora biti kaj miselnega prepiha narediti, da še kdo prije, tako kot ste omenili kemijski institut in podobni, da presveti to dolino in da enostavno to izkoristite za priložnost. In 75 milijonov še enkrat je zelo velik razvojni denar, ki se dodaja vsem ostalim, ki so že v redni kohezijski politiki, ki so v programu za obnovo in razvoj, tako da resnično je neko priložnost, ki se ravno tem tehnologijam zelo veliko prostora da ustvariti. Se vidi, da poslanca sta navajena na replike. Ne, in ja. Glede vodika, se javljata. No, zelo na kratko prihaja gas package, oziroma ta plinski paket. Tam imate direktivo pa uredbo, no, tukaj pri uredbi sem celo malo zraven. To vam prinaša za vodik zelo veliko, ker je v bistvu zdaj nova uredba, uredba o zemeljskem plinu in vodiku in direktiva isto imenovana, ki prinaša še dodatne ugodnosti za te tehnologije. Tako da, če bo se to začeli dejansko tukaj v tej regiji delati, praktično pogoji, kar se tiče normativni in tako naprej, bodo idealni za te tehnologije v tem trenutku.
Zanimive zgodbe, zanimive ideje, morda še k vam, gospod Knez, tako je vam mikrofon seveda, a se ga imate tam predam. Mogoče v tem kontekstu velja, kakšno besedo z vami še reči o gradnji tehnološkega parka v mestu Akrobatov, v bistvu podpisano pismo o nameri, spet Devesoft, seveda v tej zgodbi in Katapult. Povejte, kaj prinaša to mesto Akrobatov v kontekstu projektov, delovnih mest, perspektiv, ne? Kako vidite načrte v zvezi s tem? Ja, zdaj naše podjetje Devesoft Katapult raste res zelo hitro. Nekako smo zračunali, koliko prostora rabimo v prihodnosti ob tej rasti. Vse te stare industrijske objekte, ki so bile prazne, bomo z letošnjim letom nekako obnovili v Zgornjih Trbovljah in potem smo videli, da rabimo nek nov, veliko večji korak naprej. Tako da mesto Akrobatov je neka zasnova, pogled v prihodnost, gre za, ne vem, 300 metrov dolg objekt, 100 tisoč kvadratnih metrov velik, več kot 1000 delovnih mest je možno na tem področju zagotoviti. To potegne za sabo tudi vso stanovanjsko infrastrukturo, kulturo, šport, izobraževanje, ki je potrebno narediti, ampak to je tista stvar, ki se nam zdi, da je popolnoma realna na osnovi teh, na temelju teh naših ljudi, inženirjev, zaposlenih. In nekako želimo, da na tem področju vzgajamo te naše vrednote, to je solastništvo zaposlenih, odprtost, pomoč mladim, tako da nekako si želimo, da bi to postal nek, ne vem, Disneyland za inženirje, da če imaš novo idejo, lahko prideš in imaš področje, kjer lahko najdeš stroje, naprave in ljudi, ki ti pomagajo to idejo uresničiti. Hvala še k vama. Gospa Petra in gospa Marjeta, bi se na kratko obrnil prizadevni kolegi, torej zaposleni v Evropskem parlamentu. Tu v Sloveniji so mi pomagali zbrskati torej neke zanimivosti in sicer vi ste prve uhane menda izdelali iz vrtne žice. Prva storitev vašega podjetja, gospa Škarja, pa je bilo trženje finančnih produktov. Tudi za vas so našli eno zanimivost, da ste iz volano in pedal starih jugotov, ki ste jih našli na smetišču, izdelovali igralne konzole. In kar se mi zdi v bistvu zanimivo, ne, v svetu hiperprodukcije, ne, štancanja oziroma v bistvu pospeševanja, torej predvsem proizvodnje, ki temelji na ekonomiji obsega, ne, kako v bistvu to inovativno, kreativno žilico nekako ohranjati, ne, kako jo vzdrževati ves čas, pa bi pri vas začel pa potem na ta del. Ne vem, kaj ne komentiram, da lahko vam kredit naredim, imam vse licence za to. To res ni bil posel za me. Nekaj je, ko vse čutiš to podjetno žilco, pa si včasih ne znaš tega razložiti. Ampak ko pišem, najbolj uživam v tem, da pišem zgodbe naših uspešnih slovenskih podjetnikov. Tako sem napisala recimo zgodbo Franca Jagra, Tanje Skaze, Jureta Kneza, zdaj bo Matjaž Čadež, Halkom, ker se mi zdi, da to tisto, kar tudi kreira, tako kot ste rekli od spodaj gor, da moramo to zavest širiti, te pozitivne zgodbe. No in ko gledam te podjetnike, vidim, da so si blazno različni, so pa neke zadeve, ki so si podobne. In če bi iskala kaj tisto, kar je njim podobno, je eno sigurno ta strast po ustvarjanju. To velikokrat govorimo, kaj delaš cele dneve. To ni, njih nas polne to ustvarjanje. To ni tista groza nad delom. To je ustvarjalno, zaradi česar živiš, ko te tako prevzame neka ideja mesta Akrobatov, da od jutra do večera delaš in uživaš v tem. In s tem jaz sem imela to težavo, nisem vedela, kaj bi delala, vedela pa sem, da to žilco imam. Potem mogoče s tem nadaljujem, kaj še lastnost teh podjetnikov. Večina časa, energije, denarja usmerijo v iskanje rešitev in teh vizij. Zelo malo časa pa porabijo za tisto, kar je problem, ki se ga zavedajo, rečejo, super je, ampak potem gre večina energije v tisto dalje. Tretja stvar, kaj pa podobno tem vsem podjetnikom, je pa to, da imajo ja to skrb za druge, ker sam v življenju še nihče ni neki res veliko sam dosegel, tako da mislim, da vse to, kar se danes pogovarjamo z vsemi in tudi v podjetništvu ali pa takole v politiki,
je pomembno verjetno izpostaviti, da vedno rabeš okoli sebe ljudi, ekipo, ki bodo kaj velikega dosegle. In vsi ti podjetniki, ki jih spremljam, so taki, da znajo ljudem, da znajo povezvati, da znajo nekaj okolje nekako vrniti. No. In to se mi zdi taka lepa lastnost. Gospa Marjeta? Kaj ne začnem? V bistvu, največji luksus se mi zdi, kadar sem v sobi ljudi, kjer vsi vejo več od mene. A ne? To pomeni, da od tiste točke dalje se gre lahko samo še navzgor. A ne? Kar pomeni, da v bistvu vsak dan je neka nova priložnost, da se nekaj novega naučiš in recimo, če slediš temu razvoju, potem lahko hitro ugotoviš, da je zelo veliko stvari, ki jih na svetu še nisi naredil in ki jih lahko povežeš v eno samo zgodbo. In potem to postane zelo zabavno. Tako da, ko se začneš biti nekako tako en akrobat, a ne? V življenju potem so stvari zelo zabavne. Tako da mislim, da se potem človek iz tega in polni in tako lahko potem tudi nadaljuje svoj pot. Smem še nekaj dodati? Ker smo se o tem pogovarjali nedolgo nazaj. Ko sem štadila iz finančnih produktov, je pa pozitivna stvar taka, da te malo financ vse naučijo, ne, po matematike in tako naprej. In sem pol menjavala še veliko stvari, preden sem prišla do knjig in sem gotovila, da ena stvar po Sloveniji bolestno manjka. In ta ista stvar vidimo pri startupih, kje se ustavi, da marsikomu ne uspe kljub temu, da ima izjemno dober produkt. In to je prodaja. Mi imamo v Sloveniji še vedno zelo negativen odnos do prodaje. Ne vzgajamo prodajalcev, celo grdo tem govorimo oziroma ne želimo tega. Ampak brez prodaje v podjetjih ne bo šlo in mislim, da so to neke veščine, znanja, ki jih moramo tudi naprej vzgajati, da lahko ustvarjamo še naprej take zgodbe. Tudi v umetnosti, evo nakit knjige, podjetni del mora zraven biti, da pride uspeh. Ja, mogoče ne, ta zgodba je res, ne, s kolegom iz srednje šole sva začela delati, to je bil čas, ko so računalniki šele nastajali, ne, in volan, pedala niso nikjer obstajale, ne, mi smo stare volane od Jugata sva kupovala na odpadih, iz tega delala pač te volane. So delali tudi toliko časa, dokler ni volano na odpadih zmanjkali in potli smo njehala, ker pač vzhodnega materiala ni bilo več. Ne. In potem sva gledala ta s tem kolegom, ko še danes, z Boštjanom, ko še danes delava skupaj, je vodja strojne delavnice. Ne. In potem, ko sva gledala ta zasavski podjetniški inkubator, ne, to je en del v Katapultu, ki je bil financiran tudi strani občine in ministrstva za gospodarstvo in tak lep skupni projekt, ki zelo dobro živi, in sem res rekel Boštjanu, ti Boštjan, ne, daj mi ti zamisli, ko bi bilo, če bi bilo v tistih časih, ko sva midva začela ustvarjati, da bi imela nekaj tazga. In bi rekel, to bi bilo, mislim, dream come true, ne. In to je tisto, kar želimo resnično ustvariti, da te mladi, ki prihajajo k nam, da imajo te možnosti veliko boljše, kot smo jih imeli mi. Mi gremo počasi, hvala za tole, mi gremo počasi k sklepnim besedam ali pa sklepni mislim še en krog za vse, ampak ker smo seveda demokratični in če ima kdo kakšno vprašanje, je ta mikrofon tule na voljo, v publiki ga nimamo, tako da če kdo želi, potem vas vabim kar sem, ker morate nekako, da vas slišijo tudi tisti, ki nas spremljajo preko spleta. Prosim samo, da se predstavite, da bodo vsi vedeli, ki vas. Marjan Povše, vprašanje za gospoda Jureta. Čim bolj realna ocena, kdaj bo možna otvoritev mesta akrobatov. To je vse. Izvolite. Ja, jaz mislim, da tukaj je veliko papirologije, ki jo bomo mogli dati skozi. Ne. Predvidevam, da bo to trajalo kar nekaj let. Tisto, kdor pozna to zemljo, ve, da niti ni elektrike gor, da niti ni vode, komunalno je treba jo opremiti, tako da jaz mislim, da bomo lahko mi prvo lopato nekako zasadili čez 4-5 let, potem pa tako kot zmeraj, na Devesoft je zmeraj investiral počasi iz lastnih sredstva in potem tudi zasnova mesta akrobatov je taka, da bomo delali postopoma tako, kot bomo potrebovali prostore, kaj pa zdaj kaži, da bomo potrebovali ja. Lahko samo upravljate ta mikrofon, ker je ta. Našel. Evo. Še kakšno vprašanje mogoče, to je bilo to iz publike, evo in potem bi mi mogoče počasi šli k nekim zaključnim besedam, sklepnim mislim, veliko zanimivega, navdihujočega smo slišali.
Bi vam za konec mogoče vas še takole vprašal, vse skupaj začel bi z gospodom ministrom in potem bi prešel še gospe Jernej Jukjer še. Za Slovenijo je nekako veljalo, da je neka, bom rekel, zanesljiva, pridna učenka Evropske unije, ne, bila je nekoč neki bestseller, takole koč država, ki je v okviru širitve leta 2004 kasneje prva prevzela evro, vstopila v Schengen, uresničila neke velike cilje, potem pa je nekako splošna ocena, ne le notranja, tudi zunanja, da se je ta hitri razvoj ustavil ali pa zastavil. Ne. Zanima me, kaj se je zgodilo, v bistvu, katere ideje, sestavine v bistvu, ali pa značilnosti Sloveniji ta hip manjkajo, pa poskušajmo stati znotraj tega zelenega prehoda, o katerem govorimo, da bi spet postala neki trusted brand, če se lahko tako izrazim, Evropske unije. Gospod minister, z vami bi začel. Okay, ja, hvala. Najprej bi pozdravil to, da nisem bil prej jaz po kakšni časovnici vprašan, ampak kdo drug? ok, drugač pa... Ja. ok, drugač pa bom tako rekel. Jaz mislim, da imamo, ok, Slovenija tako, ne, Slovenija je imela zelo jasen cilj do leta 2004 oziroma 2007, pač to je bil vstop v EU pa v evroobmočje. Od tam naprej se nam je ta cilj na horizontu malo zabrisal, v bistvu nismo več vedeli, kaj sami sabo. Problem, ki ga imamo Slovenci, se mi pa zdi ta, da zelo radi pač gledamo navzgor po hierarhiji in se na nek način tudi sprašujemo, kaj, kako nam bo kdo drug pomagal. Ne. Po tem, ko smo se pridružili Evropski uniji, pa smo pač nek ta osnoven cilj dosegali, smo se pa znašli, in to je zdaj vprašanje naše politične generacije in gospodarske, med enakimi in brez cilja, ki bi bil od zunaj postavljen pač na horizontu. In zdaj mislim, da moramo mi v bistvu pač našo perspektivo obrniti. Ne več se zgledovati, oziroma še vedno se zgledovati, ampak se vprašati, kaj lahko sami naredimo, ne da bomo sledili drugim, ampak da bomo sami postavili zgled. In to mislim, da je ključno vprašanje, ki si ga moramo postaviti in na tem pač si zastaviti cilje za leta 2030 oziroma 2050. Bi pa tako rekel, no, še enkrat, vseeno sem povedal časovnico, ne, da tukaj bi jaz stavil na ta bottom-up princip, ne, se pravi, tako kot je bilo danes večkrat lepo povedano, pač ljudje sami morajo imeti drive, veselje do ustvarjanja in tako dalje. Je pa z druge strani zelo pozitivno in tukaj se mi zdi, da Evropska unija dela pravilne stvari, če recimo pač država postavi nek izziv. Ne. Evropska unija je rekla, ok, do leta 2035 se morajo nehati prodajati avtomobili z motorjem z notranjim izgorevanjem. Zdaj, evropska avtomobilska industrija se tukaj pač ne, silno pritožuje, ampak jaz mislim, da je to največje darilo evropski avtomobilski industriji, ker če ne bi bilo to narejeno, potem oni ne bi imeli ziva, da pač iščejo alternative motorjev na notranje izgorevanje in potem vprašanje, ali nas ne bi do leta 2035 po levi in po desni prehiteli tako Američani kot Kitajci in ali bi ta avtomobilska industrija sploh še imela prihodnost. Tako da jaz mislim, da vloga države v resnici mora biti v tem, ne? Postaviti ziv, ki ga potem skupaj rešujemo. Minister, hvala lepa. Gospa Jerneja, izvolite. Ja, glede na to, da je minister tako lepo to povedal, kar sem v bistvu jaz hotela tukaj dodati, tega ne bom omenila, res je, mi rabimo nek cilj, kam gremo. Bi se pa navezala na obe dami tukaj v panelu, ki govorita o temu, kaj lahko posameznik naredi in kaj so ti naši skillsi oziroma veščine, spretnosti. Letos je evropsko leto veščin oziroma spretnosti, European Year of Skills, in ravno to lahko mi vsi damo. Vemo, da prihodnost mora biti zelena, čiste tehnologije so tukaj, ampak mora pa to priti iz nas. In moramo biti toliko fleksibilni, da uspemo priti z temi novimi veščinami, da imamo to željo, še če so te pozitivne zgodbe, še toliko boljše, to pozitivno energijo, da spremenimo veščine, spretnosti, da jih imamo za prihodnost in potem, kot je rekel gospod iz Kemijskega inštituta, tudi sredstva so na voljo, da lahko tale preboj naredimo. In kar nadaljujemo z gospodom iz Kemijskega inštituta. Ja, kaj bi še dodal k temu? Ne? V bistvu kaj bi znanstveniki rekli? Ne? Kaj bi znanstveniki rekli? Mislim, zeleni... sestavina v formuli je zmanjkala. Danes smo govorili nekaj o surovinah. Ne? Surovin imamo. Včasih smo imeli premog na tem območju, imamo dovolj drugih surovin,
pustite znanstvenikom samo čas, da naredimo svoje in ni težav za zeleni prehod. No? Mogoče samo to pa ne dodam. Svetra, izvolite. Ne vem, kaj bi na vse to dodala. Mogoče spet čisto en kontra vidik. Res je, ja, imamo želje ustvarjanja, imamo ideje, imamo vse to kreativo, vse to bi, ampak vsaka akrobat se zlomi pa takrat, če ima preveč omejitev, če ga preveč režejo, če mu preveč odzemajo. Tako da z tega vidika bi pa samo rekli, podjetja naša pokopljajo fiksni stroški, pa visoke začetne investicije in vse to, kar se pogovarjate, nam je zanimivo in nas mora zanimati. Tudi, kar smo se mi pogovarjali prej, ne, z tega vidika, da dajte nam prosim pomagati v tej smeri, da imamo lahkotnejšo okolje, kjer lahko ustvarjamo. Govorimo o fiksnih stroških, govorimo o prispevkih, davkih, govorimo o investicijah in tako dalje. Poslancem bom dal besedo, ker če jih dam na konec, bomo dolgo še tukaj. Hecam se. Gospod Bogovič, izvolite. Ja, osnovno vprašanje. Ne? Jaz mislim, da Slovenci smo ta prostor Evropske unije zelo dobro zadihali in ga kot posamezniki super obladamo. Tukaj so med nami tisti, ki to znajo narediti, ne mislim o politikih, tu pa je problem po moje. Jaz mislim, da imamo en problemov znotraj države določiti, kaj so naši strateški cilji. Ne vem, če je energetika, ki danes sloni na nekaj, kaj je bilo narejeno v prejšnjem stoletju, je danes najbrž neki ziv, ko se bo treba kar za kaj odločiti. Največ kaj v železniški infrastrukturi, o zdravstvu, o vseh teh stvari. In to so stvari, katere bi morali doreči in bi morala politika tudi najti skupni jezik, če bi želeli. Recimo, gledam sosede Hrvate, so znali, ne vem, terminal za plin postaviti, pa še kaj druga velikega. Mi imamo tukaj en problem in jaz mislim, da tu moramo narediti in nimamo pa več tega privilegija, da bi zdaj lahko desetletje že kar mencali pa nekaj driblali se med sabo, ker prihajajo hudi izzivi te transformacije, ko bo treba spremembe sprejemati. Zaključil bi pa s tem, da prej je bilo že kup lepih stvari povedanih, pa o tem, kaj nas krasi, kaj ne. Jaz mislim, da bomo morali pa v družbi in to je takšen katapult super prilika, da dopustimo tudi neuspeh, da linčamo prvega takoj, ko zgreši. Tistim, ki pa uspe, pa da jim prevošimo, pa da jih tudi pol ne obdavčimo drug dan čist do konca, da boje že pol brez denarja. Gospod Grošelj, k vam se selimo, potem pa počasi. Ja, veliko je bilo že povedanega. Še nazaj. Tako da moram zdaj nekaj izvirenega najdeti. Ne? Ja, za Slovenijo, jaz tako rekel, no, zdaj mogoče smo mi, to je ena od naših lastnosti, zelo samokritični, predvsem do sebe, kot bi rekel, znam slovenski nogometaš. Nas praktično zunaj ne vidijo tako zelo slabo, no, kar se tega tiče in tudi naša podjetja, jaz sem kar nekaj zdaj Slovenijo obiskal pa pregledal, tako da mislim, da ta potencial imamo. Zdaj tisto, kar Slovenijo zdaj zavira, je to, da se, tako kot je rekel tudi Franci, mi pravzaprav okvir že imamo postavljen. No, veste, znotraj Evropske unije so okviri, kako se bo zadeva razvijale, zelo jasno postavljene. Recimo bom dal primer, ne, bruseljska občina, že dela elektrifikacijo, nadgradnjo distribucijskega omrežja, mi še o tem šele govorimo. Predvsem bi jaz rekel tako, no, treba ljudem zelo jasno povedati, zeleni prehod je pomemben z vidika svojih klimatskih učinkov. Ampak zeleni prehod ima tudi zelo močno industrijsko-tehnološko osnovo, noter se pravi nek zelo velik preboj je predviden pred tem. In zdaj tisto, kar moramo mi politiki narediti, je, da Slovenija identificira vse tiste točke in priložnosti, kjer lahko naredi tist svoj preboj. To pa ne pomeni, da naredimo tako strategijo, kot smo delali do zdaj, kjer smo poskušali vse noter vključiti, kar v Sloveniji obstaja, ampak treba bo enostavno reči, to so naše prioritete. Jaz se bojim, da bo to mogoče 5-6 področji, pa sem jih rekel morda preveč, in tja not bo treba investirati. Ne? Zdaj, glede tega bottom-up, jaz sem tukaj malce zadržan, glede tisto, kar bomo mi se morali tudi malo naučiti, je še ena zadeva. Slovenija je zelo fokusirana na to, posredno slovensko gospodarstvo, to je moj vtis, kar zdaj, ki smo nekateri hteli dosjeje, ki sem jih delal, vedno poskuša svoj interes uveljaviti skozi samo skozi vlado, se pravi skozi, rekel, svet EU, da bo malo bolj tehničen. Ampak zelo veliko je treba vedeti, se določa v okviru tudi Evropskega parlamenta in tako naprej. Ne? Se pravi, delati bo treba zelo fokusirano na tista področja, kjer bomo imeli recimo priložnosti. Če se odločimo, da gremo v vodik v neki regiji in da bomo tukaj delali proizvodno vodika v Sloveniji, potem je treba vplivati na ta proces. Ne samo potem, ko pride zadeva nekam v končno fazo, ampak že ko se začnejo zadeve pripravljati. In tako večina držav članic deluje. In pa, gledajte, jaz bom rekel, vse tisto, kar se bo dogajalo v Evropski uniji v prihodnjih 5-7 letih,
se zdaj oblikuje, v tem obdobju. In zdaj je tista priložnost, ko je treba prijeti s temi idejami in potem bo lahko to zadeve tudi na te evropski ravni noter vključiti. Če ne bomo tega naredili in tega v zadnjih nekaj letih nismo naredili, bomo imeli še večje izzive. Hvala lepa še gospa Hribar in gospod Knez. V bistvu povedan ga je bilo že ogromen, a ne? Ampak če pa pogledamo tukaj recimo vsa ta prihodnost, ki prihaja in vsa ta vizija zelene Slovenije in Evrope in sveta, nekako mora zavzemati tudi tega malega človeka. Ne? In ta mali človek, če bo apatičen, ne bo želel sodelovati pri vsem tem, kar mu bomo mi postavili oziroma kar bo vizija. Ne? Ker človek bo vrgu bananino lupek zraven smetnaka, ker mu je vse eno. Ne? Če pa mu ne bo vse eno, če pa bojo ljudje vključeni v vse to skupaj, če bojo deležniki tega in se bojo čutili odgovornega, potem pa recimo, ne vem, se lahko zadeva izpelje res korektno in zelo lepo. In mislim, da je treba tukaj res paziti, da se vključuje, ker lahko stvari so zelo lepo jih je slišati, ampak potem, ko pa pridejo do ljudi, jih pa ne razumejo čist natančno na istem nivoju, kar recimo je bila v osnovi neka zastavitev. No. Tako da, to bi bilo to. Hvala lepa še, gospod Jure. Ja, jaz mislim, da ko govorimo o zelenem prehodu, se mi zdi, da moramo biti pri tem previdni, da ne ustrelimo sami sebe v koleno. Meni se zdi, da je zdaj ta zeleni prehod nekako prehiter. Leta 2035, če bodo samo električna vozila, se je potrebno najprej vprašati, ali so električna vozila resnično rešitev, a je proizvodnja električnih vozil resnično zelena, baterij, pa tudi sončnih celic recimo, ne? A res delamo tiste stvari, ki so smiselne. Recimo več kot 50% lastnikov električnih vozil se ne odloča za električna vozila pri naslednjem nakupu in tukaj lahko po eni strani podjetjem damo nekako spodbudo, po drugi strani pa jaz mislim ta prvo, da podjetja, ki so inovativna samo po sebi, ne rabijo spodbude, ne rabijo tega, že trg jim diktira, da razvijajo naprej svoje izdelke in storitve, po drugi strani pa tudi vprašanje, da mogoče ne bomo evropsko industrijo avtomobilsko nekako usmirili v napačne smer, pa da bomo zaradi tega trpeli v prihodnosti. Tako da in kar se tiče energetike in kar se tiče te elektrifikacije vozil, se mi zdi, da mora tudi Evropska unija nekako se sama pri sebi poprašati, kakšna bo pa res prihodnost. In jaz mislim, da vodik recimo je zanimiva stvar. Tukaj obstajajo veliko tehničnih, kako bi rekel, pomankljivosti. Litij-ionske baterije je zelo težko nadgraditi. Ne? V zadnjih letih nismo videli, da bo v prihodnosti možno, ne vem, petkrat povečati maso na energijsko, na kapaciteto energije. Ne? In tukaj se treba res vprašati, da bomo šli na robe. Ne? Jaz se, ne vem, tudi drug teden se peljem v Hamburg, za mene je bila nočna mora, če bi se mogel peljati z električnim vozilom. Ne? Tako da jaz v bistvu za nakonec bi mogoče zaključil s tem, da se grem za gajbo piva stavt s komerkoli iz publike, da bomo leta 2040 videli, da električne vozila niso prihodnost, pa da bomo imeli neko drugo alternativo. Hvala, gospod Jurek, kdo sprejme to stavo? Prijave zbiramo potem kasneje, kar tukaj, ampak še ena kratka, dve kratki repliki, ja bravo, tri. Z moje strani. Zdaj nismo še čist končali, zdržite še malo. Gospa Jerneja, najprej vi. In prva stava je padla, tako da se dobimo leta 2040 tukaj. Odlično, ampak na gajbi pira. Nikoli ni rekla, da morajo biti električna vozila. EU je samo rekla, da leta 2035 ne bo več avto z notranjim izgorevanjem, ampak to je zdaj na znanstvenikih, da povejo, kaj je alternativa. Tako da tu nihče ne pravi, da je prihodnost v električnih vozilih, pravimo samo zato, da če želimo, da svet in Evropa preživita, moramo se odvrniti od avtov z notranjim izgorevanjem, nihče pa ne pravi, da so to nujno električne. Gospod Dominko, potem pa Jure, gospod Jure spet. Ja, sodelujem tudi z Japonci. Ne? Tudi recimo poslušamo marsikaj po medijih, ampak lahko vam rečem z prve roke, na Japonskem se je končal razvoj motorjev z notranjim izgorevanjem. Kitajci prihajajo na trg z električnimi vozili, ki so cenovno ugodna, litij-ionske baterije, gospod Knez,
imamo recepture trikrat več, kot je danes na voljo. Tako da prihodnost je tukaj. Ni pa vse na litiju, so tudi druge tehnologije odzadnje. Za to stavo je kar nekaj, gospod Knez, potem pa še gospodov minister. No, ampak se mi zdi, da je potrebno biti tudi realen, kje pa je večina emisij. Ne? Ladje, letala danes porabijo veliko več kot avtomobili, ne? Tako da mogoče se fokusiramo ali pa tudi javnost nekak usmirjamo v področja, ki predstavlja manjši delež v onesnaževanju. Tako da dajmo se celotno vprašati, ne, kaj se da narediti. Ne. Gospod minister. Ja, meni je kolegica ukradla repliko, tako da sem njej dolžen, že gajbo pira. Bi pa sem to rekel, da sem ta razprava dokazuje, pač, kako relevanten je ta cilj 2035. Mi se ne bi pogovarjali o tem, če ne bi bilo tega cilja 2035. Tako da to je to, kar sem želel za konc reči. Gospod Grošelj. Vodik je tist, ki zdaj prihaja v spredje. Imate že avtomobile, korejski avtomobili so v tem trenutku najbolj napredni na tej točki. To je treba tudi povedati, glede prometa, nasploh logistike, tukaj so pa dve ideje, zdaj ena je pač železnica, pa ne bo se ga rešila, druga pa seveda vodik v transportu. Transport in tudi komisija v tej smeri je šla in tudi nekako obstaja soglasje, težek transport, težka logistika, tukaj ne bi vodik nadomestil dizel in recimo trenutno, če sem jaz ne motam, je enak en kilogram vodika, približno 120 km, pa mislim, da stane 12 evrov. Mislim, da je to računica trenutno. Zdaj, gremo pa dol, zato ker vodik vedno več se proizvaja. Prej v Franciji bil na obisku, na Poljskem lahko pove, kako zadeve že tečejo. So pa tu še nekatera vprašanja glede vodika, ampak jaz mislim, da nekih rešitev tehničnih, ki jih je kar že, glede baterij, kot je bilo omenjeno, se dela ogromno vlaga. Vemo, imamo tole evropsko to baterijsko zavezništvo, ki je zdaj končno začelo tudi proizvajati in dela konkretne rezultate za aplikativne, tako da Tukaj je treba vedeti, mi se preveč fokusiramo na ta normativni del, ampak kot je bilo rečen, tehnološka tekma pa od zunji del, ja. Ja, veste, Kitajci delajo svoje, Japonci, Američani, mi, tudi druge države, tukaj ta tekma teče, tudi če mi naredimo nobene normativne spremembe, nas bo ta tekma, ki gre del, ja, enostavno prisilila v to, da bomo sledili. Ne? Recimo na železnicah, zdaj imamo jo Kitajce, ki so nam pač tehnologijo od Siemensa ukradili, ne? Oni ima zdaj dela najboljše hitre vlake trenutno. Ne? Hvala lepa, gospod Grošelj, gospod Bogovič. Tehnološka neutralnost je zame nekaj, kar bi najbolj tudi znanstveniki želeli in zato nisem pristaš tega, da mi uzakonimo tehnologije, kar mislim, da je napaka. Dač pa končna rešitev smo pa že leto slišali. Če ne bo nič od tega delovali, bomo šli pa na Dunaj skočijo. Hvala lepa. Mislim, da smo zdaj še kdo morda ali smo nekako izčrpali. To je bil Studio Evropa, narejeno v Evropi od rudarstva do visoke tehnologije. Glede na zadnji krog debate vemo, kaj bo tema morda naslednjega Studija Evropa, ker je očitno to vroča in pa polemična tema. Spoštovani gostje, najprej vam hvala, bili smo številčna in pestra druščina, upam, da smo bili zanimivi. Hvala publiki tukaj, hvala gledalcem in seveda že vnaprej priporočilo tudi tistim, ki si nas bodo ogledali kasneje. Torej, nasvidenje ob naslednjih tovrstnih priložnostih. Hvala lepa.